Pomivalni stroji so k nam prišli nekje v 70-ih. Takrat so seveda bili bolj za premožne družine, kasneje kar za vse. Danes pa so stalnica vsake kuhinje. Mislim, kuhna brez pomivalca je tako Britov brez cipres. Če se samo spomnimo, spolirani kozarci, prostor med vilicami, pa ročke na šalčkah. No, vse te detajle danes spimpa tale mašina. A treba jo je znati pravilno uporabljati. Pomivalni stroj potrebuje 3 kemikalije, da svoje delo opravi tako, kot mora. Ena najbolj osnovnih in potrebnih je sol. V posodo za sol ne spada oziroma se ne sme dati nobena druga sol kot samo sol za strojno pomivanje. S kako navadno soljo ga ne srad. Takole se jo nasipa. Vmes bo ven tekla voda, kar je popolnoma normalno. Tako. Ostanek, ki je tako malo stal od nasipavanja, seveda se spere pri prvem predpomivanju. Potem je tukaj prekat, ki je označen s takim piktogramom, kot neka zvezdica, kot snežinka. In tukaj notri, res prosim, devajte samo sredstvo za sijaj. Narod tukaj notri deva tekoča pralna sredstva, ker misli, da je to tako pri pralnih strojih, ko so ekstra prekati. Kis, alkohol, mislim, res ni da ni. Tukaj notri spada samo sredstvo za sijaj. Tako. Nalijemo do vrha. Zdaj ta model nima dobene nastavitve, načeloma pa tukaj noter obstaja nastavitev nekje od 1 do 7. Bolj mehka voda kot je, na manjšo številko se da, bolj trda voda kot je, na višjo številko se nastavi. Potem je tukaj še prekat za pralna sredstva. Pralna sredstva poznamo v tekočih oblikah. Najbolj uporabna in znana so v tabletah. Tudi če piše, da je tableta all-in-one z 27.000 funkcijami, še vedno pomivalec potrebuje sol, da bo pravilno deloval, ker če je premalo soli noter, z leti prej popokajo vse plastike in cel pomivalni stroj prej razpade, kot drugače bi. Zato sol v pomivalni stroj ja. Sredstvo za sijaj, ajde, boste še preživeli, če so dobre tablete, a načeloma rabi vse 3 kemikalije. Tableta ali pralno sredstvo se da tako noter, tako, je pa potrebno paziti, da kadar zlagamo posodo noter, to bom tudi pokazal, da je ta del sproščen, da to se lahko lepo odpre. Simple. To je ena od teh stvari. Seveda, redno čiščenje filtra in stroj bo deloval tako, kot mora. Pri nastavitvi programov je tako. Vsak osnovni model pomivalnega stroja pride nekje s 5 osnovnimi programi. To so samostojno predpomivanje, potem univerzalni program, program za zelo umazano posodo, ekoprogram in hitri program. Če grem zdaj, hitri program nima predpomivanja, zato ni primeren za zelo umazano posodo in tudi za zelo napolnjen stroj. Ekoprogram pere zelo dolgo, je tudi primeren za občutljivo posodo, ker ne pere na visokih temperaturah. Enkrat na mesec vedno stroju prvošte najbolj vroč program, zato da se tudi cel stroj očisti. Univerzalni program je sestavljen iz hladnega predpomivanja, glavnega pomivanja, hladnega izpiranja in vročega izpiranja ter sušenja. Zato je super za vsakodnevno pranje posode in tudi za samo dnevno vzdrževanje stroja. Zlaganje v pomivalni stroj naj vam bo kot igrica, starinski Tetris. Vedno se ravnamo tako. Tisto, kar je bolj občutljivo, kar potrebuje manj agresivno pomivanje v zgodnjo košaro, kar je bolj zamazano in rabi bolj divje pomivanje v spodnjo košaro. Gremo prvo pribor, beštek. Ošpice dobim, ko kdo naredi to. Zaradi lenobe. Pomembno je, da se pribor razdeli. Zdaj, če ga obrnete na glavo, tudi nič narobe, mogoče bolj higienično, ko se ga vzame ven, ampak naj bo lepo razdeljen. Ta košara je tudi super za kakšne zelo drobne kozarčke, kot so recimo štamperli, ali pa kakšna zelo ozka
flaška, ki ne gre noter, se tako posamezno lahko takle noter naloži. Pomembno je samo, da ostane tako, ker šprica gor in da se potem lahko odsedi. Tak ne sme biti. Potem recimo ena taka drobna stvar je tudi zlaganje takih špric, tehle nastavkov. Vse, kar je drobnega, skratka paše, od ključa lahko not operete, skratka vse, kar lahko pade čez te stvari. Potem gremo zlagati krožnike. Pri krožnikih je tako, ponavadi so košare narejene. Tiste, ki so širše, so za globoke. Tiste, ki so bolj na gosto, so za plitke. Ena stvar, nikoli ne narediti to, da date tako globok krožnik, pa takoj za njim plitkega. Ker ne bo mogel, v bistvu pršilne roke ne bojo tega mogle oprati. Majhni krožniki je tudi čisto en, a naj ne zakrivajo globokih. Ko vam ostane takle kak pladen, dejte ga takle čist ob rob. Tudi ti visoki krožniki lahko grejo takole. Na to stran, kjer je odprtina za dozirno sredstvo, ne smejo iti, ker se ne bo mogel odpreti. Lahko jih tudi čist na koncu zložite, ko ste že vse ostalo dali noter. Ko zlagamo noter posode, mimo grede, take črne, emajlirane zdržijo krajši čas, a če ste bolj potrošniško naravnan tip, dejte jih noter. Vedno se dajo prvo mejhne in na to kakšna večja. Pomembno je samo, če zložite 1, 2, 3, da je vsaka malo diagonalno, da bo lahko ta voda prišla v vse 3. Posode od gospodinjskih aparatov, nože ne bomo dajali noter. Plastiko lahko, ampak če je recimo tole tako krogel, dajmo nekaj visokega in ozkega spodaj. Tako, potem posodo gor in ostalo not. To, recimo potiskač od Multipraktika, lahko date tudi direkt na nože, ki so v košarici in se bo opralo, garantirano. Tak cedilnik, če ni previsok, se lahko postavi tako. Velik se lahko postavi takole vmes, ga bo opralo. Cedilniki so super zaradi tega, ker so pretočni in zato lahko voda teče in so lahko postavljeni nad, pod, ob, skratka, operejo se in oni in tisto, kar je pod njimi. Pokrovke. Če imajo te pokrovke gor termostate, jih odvijemo zaradi tega, ker pokvarijo, v bistvu pomivalni stroj pokvari sistem. Tako. Posode z zlatim robom in kaki zelo starinski občutljivi krožniki odsvetujem, da se jih daje v pomivalni stroj. Takle še pogledate, tule je še malo prostora, lahko dam takole prek. Zaradi tega, ker so tu krožniki tako postavljeni, bo še vsem prišla voda gor. Pa še eno posodo, na drugo stran, tako. Velika posoda, čez krožnike, lahko gre in ker je tukaj cedilnik, bo tudi čez cedilnik šlo, jo bo opralo. A bom še v divji, tule je še malo prostora. Še en krožnik, takole čisto ob stran. Evo. Potem pogledamo, če se pršica vrti, oziroma pršilna ročica, ni pršica, pršilna ročica, Siniša. Če se ne, popravimo do te mere, da se. Evo, se. In obvezno zavrtimo tudi spodno. Mora se lepo vrteti. Tako, pa smo pripravljeni na zgornjo košaro. Upam, da ste videli, koliko se je spravilo spodno. Tako, kadar imamo kako žurko pa goste, pa damo ta fine glaže ven z omare, vedno je tako, da se nastavi košara, bodi si na visoko ali na nizko. Pri nekaterih je to narejeno tako, da moramo celo vrno vzeti, pri mogoče en majčken dražjih modelih pa ima to na klik-klak, kar je tudi dosti bolj praktično. Če bomo zgornjo košaro z višjimi stvarmi nafilali, jo spustimo in obratno, če bomo spodnjo košaro nafilali z
višjimi zadevami oziroma višjimi krožniki. Preden bomo nafilali ta del, naredimo tako, da si zberemo neke kozarce, ti so butasti, ki so dost nizki, nekaj da paše tukaj spodaj, da se to lahko pokrije. Ker včasih, jaz norim, ko tole kdo naredi, no, takle zložijo kozarce noter, tukaj spodaj je še pa za celo garnituro prostora. Prvo se naloži spodaj vse, kar je nizko. Evo, tele šalčke se mi zdi, da so tudi dobre. Pa se takle polke prestavi, tudi tako na vrh se lahko da. Tako. Evo. Vsak prostor vmes, ki je, dokler se nekaj postavi diagonalno, da se lahko voda opre, bo oprano. To je vsa umetnost zlaganja v pomivalni stroj. In da je prehodno. Torej, pod sedivnik se lahko nekaj da. Evo. Kozarce, ko zlagamo, vsem zlagamo na nežno in res pod njih nič ne tišimo in morajo biti po diagonali postavljeni zato, da se lahko voda lepo steče in da ne bo potem kakšnih kapljic. Eventualno kak mali štamprlček si lahko prvošmo in ga damo takole spodaj. Ne pa pretiravati, to je krhko steklo in zelo rado poči, kakorkoli se kaj gor nasloni. Pri težkih stvareh, kot so recimo krigli, jih nikoli ne devamo naprej, ker košara trpi, damo jih na zadnjo stran. Pri šalcah ni neke velike umetnosti. Še ena taka stvar. Te kozarce je res, to so... In je res treba paziti, kako se jih da noter, da ostanejo čim bolj nedotaknjeni, oziroma svetujem, da se jih da na koncu noter. Če niste sigurni, če gre vmes malo košaro, zaprite pa odprite, pa boste točno videli. Dokler gre noter, je čisto ok. Ko se prije taka kaka velika posoda, jo lahko položimo čez. Recimo čez šalčke, nikakor pa ne čez kozarce. Na koncu, lesene kuhle, jaz pravim in sem zagovornik tega, zato ker jih dobro očisti. Takole se jih nadeva, razporedi. Naj se sicer preveč ne naslanjajo na kakšne zelo fine kozarce, zaradi tega, ker puščajo sledi. Pa tu treba je paziti, da ne pogledajo skozi. In potem tako padejo. In kje jih najdemo? Pri filtru. Tudi v spodnjo košaro se jih lahko da, ni nič narobe. Tako v strani, ker jih bo lepo oprali. Nekako tako napolnjen stroj je maksimalno izkoriščen stroj. Je res, da kadar nimamo pecljatih kozarcev, smo lahko malo bolj suvereni. V tem primeru lahko bi se še dal kaj noter, ampak so res tiste bučke in to ne bomo razkirali. Še enkrat se prepričamo, če se vse vrti tako, kot se mora. Spodnja, zgornja in stroj se lahko požene. Ostala je deska, v redu. Pri pranju desk, te, ki so z celega lesa, sem zagovornik, lahko se operejo, te nekoliko cenejše, ki so iz limanega lesa, dali jo boste noter v enem kosu, že pri prvem pomivanju boste ven dobili v 2 kosih. Takole, ti greš pa čisto tule. Evo, no. Zdaj sem pa zadovoljen, kako je stroj napolnjen. V pomivalnem stroju pa seveda lahko peremo tudi druge stvari. Ta je tak polovičen stroj, to pomeni, da ima eno košaro in velja kot košara pri velikem stroju, tista ta zgornja. Peremo lahko, to je odlično, dladelj za prašek oziroma predalj za pralna sredstva od pralnega stroja. Te je treba samo prej dobro sprati, da noter ni praška. Lahko peremo orodje, če smo ga zmastili z umazanim rokam. Lahko peremo ščetke, s katerimi čistimo. Lahko peremo otroške igrače, ravnila. Lahko peremo te mrežice za odtoke, svečnike, lustre, plafonjere. Vse, kar je v bistvu vodoodporno, odporno na toplo vodo in da ne pivna vode. Lahko peremo gorivce od štedilnika. In na koncu, ko smo vse zložili gor,
Vkolikor je to posoda, torej vedno imamo deljeno, kaj peremo, da ne peremo, recimo odtokov z posodo, iz katere jemo. Na koncu se lahko da na vrhu pleh oziroma pekač za pečico in lepo se bo opravil. Ustvari popolno. Ja, če znamo zlagati v pomivalni stroj, pa si vzamemo minutko več časa, ko ponavadi res lahko veliko operemo. In s tem prišparamo na denarju, stroj se manj obrablja in naslednjič, ko boste imeli zabavo, vam prvoščim, da se ne ustrašite pomivanja posode. S pomivalnimi stroji, če se da velik in marsikaj oprati, itak da se da. Se vam je dopadel video, ne? No, ker vsi vse tak radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa da se mi slučajno niste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretna vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviseri rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeos.si, kjer najdete seznam dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res splača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani, še sem uporaben, ker saj veste, itak, da se da.